komaj sem čakal ta trenutek. Bilo je več kot en mesec poškodbe. Ekipa zdravnik je dal zeleno luč in se že veselim petka, ko bomo igrali v Filahu, tako da... vem, fajn je biti spet v ekipi, spet v garderobi. Super občutek. Jaz mislim, da jutri pričakujemo eno fest težko tekmo, Beljak. Nam bo sigurno hotel vrniti za tisto odlično tekmo, ko smo jo gori, ko so jo fanti gor odigrali. Moram reči, da sem gledal v bistvu skoraj vse tekme, tudi v gosti. Igrali so neverjeten, glede na to, koliko nas je tudi v bistvu manjka. Vsa čast vsem fantom za borbo, za točke, ki so jih osvojili. Zdaj smo popolni skoraj že in mislim, da bo v Filahu ena res težka tekma. Res je, ja, vsem tekam je zelo lepo bi je bilo. Pač vse zmagati, težko bo, nekaj težka gostovanj nas čaka. Tako da jaz bom rekel, s tekme v tekmo, takrat pač kvaliteten hokej, borbat vseh 60 minut in točke bojo prišle. Je pa sezona še dolga, tudi po premoru je še zelo, zelo velik tekam, ampak mislim, da je playoff, da bo usvojil. Ja, siguren ta premor, odvisen od vsega posameznika. Jaz mislim, da nam je dober del, da smo dobili še nekaj težkih tekem reprezentanci in da začnemo zopet napolno igrati in pridobivati točke. Tudi probamo zopet presenetiti Filah v gosteh in se bomo potrudili, da nam to uspe. Ja, sigurno je možno, če bomo igrali s tako zauzetostjo, s tako zbranostjo kot prejšnji teden v petek, ne v nedeljo. Mogoče takrat so bi tudi domačini mečken so mislili, da bodo z lahkoto nas premagali, tako da bo sigurno ena še težja tekma, ker se bo dobro pripravljena, nas imajo še z enega novega igralca in bo kar napet. Ja, sigurno, najprej smo fanti malo odpočili, tri dni so bili prosti, pa smo kar moramo reči zelo dobro delali, dvakrat na dan, četrtek, petek. Res smo imeli na ledu samo 10 igralcev in 2 golmana, ampak fanti so bili zelo prizadevani. Ogromno smo delali na teh duelah, na 1-1, 2-2, 3-3, tako da probamo maksimalno izkoristiti ta naš čas. In tudi delovanc, moram reči, da so bili fanti zelo prizadevani, tako da smo nabirali nove moči za seveda nove skupare. Ja, sigurno, samo moramo se zavedati, da vsaka tekma je težka, treba se pripraviti 100% in takrat, ko imamo to koncentracijo na našo obrambno igro, ko to res 100% izpolnjujemo, takrat pa tudi pridemo do priložnosti in mislim, da smo takrat najboljši, tako da, če bomo ponovili tisto igro z Beljaka, pa jeseni bat za pozitivni rezultat. Ja, sigurno, samo vsi smo tega navajeno, koliko je to je pač hitra igra, fizična igra, do poškod prehaja. To moramo pač sprejeti, s tem živeti naprej in imamo dosti igralcev. Vsaj zdaj, ko so prišli še nazaj in lahko zapolnimo, tudi mladi čakajo v ozadju na svoje priložnosti, tako da čakamo pa še na tiste finalne informacije, kaj se sploh dogaja s Kavosijem in jutri bomo sigurno vedeli, kako in kaj.